Najhujši pa, da smo pa obratni, da resnici pa noben noče priznati, da je star. Še posebej pa ne ženske. Moja teta je dobila vnukinjo. In smo rekli, čestitamo, da si pa stara mama. In njena prva je bila, jaz že nisem stara. Ok, no, pa si pa babi. Ne, to pa že ne. Kaj pa z babi narobe? In moram priznati, moja teta živi v Indoneziji. In veste, kaj v Indoneziji pomeni babi? Prašič. Skaj, ok, to pa nekako ne bo šlo. Ne smo si prav predstavljali sred Balja eno dekeljco, ko pije babi, babi. Oni trije Slovenci, ki so na dopustu, slišijo babi, vsi drugi pa prasica, prasica. Ok, mogoče babi res ne bo v redu, a ne? Ok, ampak nekako te more klicati, kako? Pa se je odločila, da bo klicala po indonezijsko. To je pa Nini. Kaj luško, no ni? Nini. Buljška dedek, ki je tako, da se ti je nekaj zataklnil. Gunka. Ampak zdaj moj nečak misli, da Naja, njena vnukinja, nima sploh babice. Je prišel pa rekel, mami, veš, da Naja nima babice? Pa rekel, kako nima? Pa sem jo vprašal, kako kliče, pa rekla, Nini. Ljubljana, v Ribnici nam ful dogaja, kot se vita, ne. Če pa jaz obvladam Ljubljano, jaz sem v Ljubljani v šolo hodila, no ja. Tudi le sem imela maturo, pa maturantski ples. Ste imeli maturantski ples? Mislim, ka... Sve ste naredili kakšno šulo, ne? Kaj rabeš šulo narediti, da imaš maturantski ples, ne? In tu je en od vrhuncev v življenju maturantski ples. In zdaj posebej to čutimo ženske. Kaj vi moški se zrihtate, ok, stuširate, dobro je, ne mi doktoriramo. Obleka, čevli, frizura. Razumeš, mene so štir babe uvezaleno tu v obleko. Nisem mogla dihati, sem bila pa ful lepa. Make-up je bil ono. Ga imam še zmer na steni. To sem jaz na maturantskem. In kaj je bistvo, moraš se naučiti plesati. Vse tiste plese. Jaz sem šla. Meso so plesalca določili, ker se noben ni javil. In on je bil akrobat. Več je bil na mojih nogah, kot na plesnem podiju. In najem ples ni bil ča-ča-ča, on je bil avč, avč, avč. Ker smo mi plesali ča-ča-ča, on plesil valček. Smo mi začeli valček, on bil že pri foxtrotu. Trot, on bil pa lep, ne. In zdaj, mene so naučili, kako zapeceš deca. Treba jih notri joške ven. Je to v redu? Ja, boljš kot obratno, ne? Joški so tleven, da se jih ne vidi, v zadnjem vrsti, ampak so. Imam še ene večje doma, imam vseg akauntu, sem v španske dvorce nosila tudi. Večje dvorane uporabljati.